cenjene gledalke in gledalci, pred nami je četrta točka, imenovana Dirka Pratolina OM. Pratolina OM je bila zmagovalka slovenskega kasaškega derbija leta 2009 pod pokroviteljstvom občine Ivančna Gorica. Avtoštart za 3 do 14-letne slovenske kasače z zaslužkom do 10 000 evrov. Poglejmo štartnim pozicijam, ki so štartne številke. 1 Patricija MP, 2 Dior MS, 3 Candy, 4 Sanger MS, 5 Van Sen, 6 Priorite in 7 Bumble Blue HC. Prva vrsta, v drugi vrsti 8, Sana Glow M, 9 Morfe Peški, 10 Lenny Joe in 11 Monšeri Peška. To so udeleženci te dirke. To bo hitro že štarta, kaj ti gre za seveda že prekaljene tako konje kot voznike, lepo poravnana vrsta do štarterja, vsaj prva, odlično štarta pravzaprav vsi. Pravzaprav celotna prva vrsta, mislim, da se Dior sedaj tako je prebija nekako v spredje, vendar Patricija MP z Romanom Jeroškom ne popušča. Patricija MP v vodstvo z Romanom Jeroškom, Dior na drugi poziciji, na tretje mesto pa Candy z Darjo Dolinšek Trontl. Seveda tudi tukaj predstavnica nežnejšega spola v tele konkurenci, kar pomeni, da se ženske povsem enakopravno kosajo v tem športu, kasaškem športu z ostalimi, s tistim močnejšim spolom. Patricija MP, Roman Jerovšek vodita tole dirko, na notranji strani Dior z Igorjem Novakom, ob boku Candy z Darjo Dolinšek Trontl, v ozadju je že Bumble Blue HC, tukaj in tudi Lenny Joe. Lenny Joe, štartno številko 10 in Jožetom Sagajem mlajšim, Bumble Blue HC pa na tisti tretji zonalni poziciji z Francem Čebuljem. V vodstvo pa še zmeraj Patricija MP z Romanom Jeroškom, ki je slavila pred 14 dnevi v Šentjerneju. Navajati jih je tudi takrat bil Roman Jerovšek. Druga pozicija sedaj za Candy in Darjo Dolinšek Trontl, po zonalni strani pa pritisk. Prihaja pritisk, Lenny Joe in Jože Sagaj mlajši sta predstavila višjo predstavo. Ali že pred zavojem v vodstvo vse kaže. Lenny Joe in Jože Sagaj mlajši prehajata vodstvo. Patricija še zmeraj drži drugo pozicijo. Galop, galop Lenny Joe. Lenny Joe ni zdržal tega tempa, težave. Patricija MP obdržuje prvo mesto, Dior na drugi poziciji. V ozadju pa bo še napeto. Iz zavoja na notranji strani Patricija MP, Dior prevzema vodstvo. Dior v ozadju prihaja Morfej Peški z Markom Gorencom, ali bo dovolj? Dior je dovolj močan, lanskoletni derbist, ali bo zdržal ta tempo, ali bo Morfej Peški, ali Sanger po zonalni strani, Dior. Dior zmaguje drugo mesto za Morfej Peškija, tretje mesto za Sangerja.